Društvo likovnih ustvarjalcev Rifnik Šentjur deluje dobro desetletje, lansko leto so praznovali. Zelo pridni so, okoli 15 članov sodeluje. Nekateri člani se udeležujejo raznih delavnic, posvetov, likovnih srečanj tudi z drugimi likovniki, predvsem sosednjimi. Seveda so vedno tudi z nami, takrat, kadar imamo domače likovne akcije. In letos je teh akcij, da tako rečem, kar veliko. Naš skromni predsednik ni omenil, katere so tiste akcije, na katere sem mislila, ko sem govorila o aktivnosti našega društva. Rada bi omenila eno zelo veliko platno, ki so ga ustvarili kot scenski element na šoli na Prevorju. To je bilo nekako v medijih, ne, tako da verjetno večina vas, tisti, ki ste tukaj iz Šentjurja, to veste. Zdaj pa ustvarjajo tudi nekaj podobnega za občinsko praznovanje na Resevni, tako da si obetamo kar eno tako rahlo specializacijo našega društva za neka velika in prostrana oljna platna.